Dober večer, lepo vas pozdravljam v imenu Muzejskega društva Bled in Zavoda za kulturo Bled. Danes je z nami gospod Rok Bremec, diplomirani arheolog. Po končani ekonomski gimnaziji v Kranju se je odločil za študij arheologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani, predvsem v želji čim temeljiteje spoznati preteklost Gorenjske in Slovenije. Prav temu je bilo namenjeno tudi njegovo diplomsko delo, arheološka topografija utrjenih najdišč med Zgošo, Savo in Kokro. Že med študijem se je zaposlil v zasebnem podjetju, ker deluje še danes kot reševalni raziskovalec v gradbenem sektorju za potrebe dokumentiranja in beleženja dediščine. Danes pa bo predaval o dediščini, njenemu pomenu in njenih potencialih. Izvolite. Najlepša hvala za prijazen uvod, bom rekel. Najprej vas vse lepo pozdravljam. Sem kar presenečen na tako lepo število obiska. Kar bi bolj rekel, mi zelo veseli, da ima muzejsko društvo tak potencial oziroma tako zaledje v ljudeh. Če na hitro malo samo potegnem črto, če ne bilo muzejskega društva Tržič, danes v Tržiču ne bilo muzeja. Prosim? Ali sem nisem vsledil en komentar? Kar na glas. Mislim, jaz vedno delujem tako, kakor sem videl po vaši predhodni predavatelji, pač jaz nisem njih na takem nivoju, da bi bil toliko specializiran v eni stvari, imam nek pregled arheologije, kar bi vam seveda rad predstavil. In je tako, vsak komentar, kontrakomentar, oziroma karkoli bi radi povedali, seveda, samo roko gor, to bomo in v bistvu z besedo na plan in poveste seveda svoje mnenje. Pač tukaj smo zato danes, da se pogovarjamo, nisem jaz zdaj tukaj, da bo, ne vem, Murco pa to tukaj govoril, pa odpredaval svoje, pa rekel, to je pa to, ne. Vsak komentar res na pravem je zelo dobrodošel. Zdaj, mi smo srečali trikrat, danes, jaz nekako pripravljam v bistvu 3 stara PowerPoint predstavitve, 3 starejša predavanja. Prvi govori v takej smeri kot nekako dediščina, ki sem jo sam doživel po enoletnem potovanju po Kanadi, pa po Severni Ameriki v bistvu. Malo primerjalno, kako oni vidijo dediščino, kako jo mi vidimo dediščino. Čistko. Drug sklop današnji je mišljen bolj na predstavitev arheologije kot to, kar jaz delam, pač nekaj gradbeni sektor, ki se boste gotovo kot muzealci, bom rekel, bo kar na hitro v en sklub dal, nekako drugače si gotovo predstavljajo, oziroma bom rekel tako, da je veliko ljudi niti ne ve, kako poteka dejansko delo spomeniško-varstveno varovanje na terenu. To si bomo malo gledali, tretji sklop bi vam seveda predstavil moje diplomsko delo, kakor je bilo že v uvodu predstavljeno naslov. Je pa to nekako vodil v naslednje naše druženje, ki bo v bistvu pogovor o prazgodovini Gorenjske nekako, potem imamo pa še zgodovino nekako do 16. stoletja, bomo zaključili čez 2 tedna. Stvar je tako, malo sem se ognil Bleda, tako da zdaj predvidevam, da malo Župa Bled pa Peterski te zgodbe poznate. Malo sem se ognil, ampak boste videli, da Bled zelo dober gre na te naši razvojni poti od v bistvu nekako od paleolitika, oziroma starejše v bistvu kamene dobe. Mimo štartali na mlajši kameni dobi, ker nažalost na starejši kameni dobi na Gorenjskem smo bolj švoh pred ostali Sloveniji. Jaz pravim bolj švoh v odkrivanju najti. Ampak tako bomo štartali našo zgodbo naprej. Zdaj pa da v bistvu štartamo kar z našim prvim takim uvodom. Ima že kdo kak komentar? Slišite me dober? Dober, to je bistvo. Se pravi, to je v bistvu predstavitev narejena za Gorenjski muzej v januarju 2014. Zdaj pa videli v 4 letih, bom jaz rekel, da če je kaj drugače. Pač je bilo tako, eno leto sem se potepal po Severni Ameriki, bolj po Kanadi, nekaj malo seveda tudi ZDA. In bolj je bila želja spoznati deželo, delal sem tam in tako naprej. Zdaj, kar je bilo meni zanimivo, Slovenija smo prišli, pač z letom 91 nekako, v ekonomsko-tržni sistem delovanja, seveda ponudba, povpraševanje, ekonomija
bom rekel, brez ekonomije, vsakodnevnega pogovora o ekonomiji praktično v Sloveniji ne gre, ne. Pač Kanada ima podobno zgodbo, ne. Zelo veliko je seveda govora o temu, kaj je, ne, kako imamo nek produkt, tržimo produkt, kaj z njemu počnemo, ne, in to seveda prihaja tudi seveda na koncu na turizem. Zdaj, jaz sem obiskal ogromno kar nekaj, no, eno lepo število kulturnih dogodkov. To je recimo primer Ameriškega predoslovnega muzeja v New Yorku, že kdo bil? Za vas pa vem, ja, da ste bili vse okrog, večkrat že, no. In potem, če vam pokažem tole, ali ste tudi videli tle v muzeju, ne? In to je v bistvu srednje New Yorka, je replika piščanih izdivih pa. Zdaj, piščanih izdivih pa vidimo še v Krapini, v Tolminskem muzeju, po Narodnem muzeju, ne? Ampak se mi zdi, da tle pa ena taka zanimiva zgodba, seveda tudi bo Neandertal zraven prikazan, pa kako je Neandertal zgodba v bistvu po domač povedal Brighton, ker je znal v bistvu tako, je bil kulturno zaveščen, ker se je ukvarjal seveda z glasbo, ne? Ampak na koncu, če gre pa nazaj na ekonomijo, na prejšnjo pogovor, kdo bi zdaj mogel to prodajati? Tako, ne? V bistvu to je en produkt, en predmet, ki je bil na osnovi seveda arheološkega raziskave, je dobil svoj kontekst, ki ima neko bogato vrednost v dediščini, ne? In izgleda ima nek interes, ne? V bistvu, da pride to v New York, se vemo, no? Pač Kranjska industrijska družba je nazadnje prišla v New York prodajati, ne? V bistvu železo. Tako pač je to neka taka zgodba, ki se lahko vrši v bistvu predmeti iz našega prostora, ki imajo neko vrednost. Zdaj, če malo preidem seveda na tudi pred kratkim dogodke, ne? To je pa športni center sredi Toronta, sam tudi sem zelo zvest košarkar, bom rekel, no? Je športno tako kar nekak stožica v Ljubljani, ne? In tam se sprehajaš, v bistvu takole greš mimo in res ogromna slika, vidite, takole košarkarjev, ena malo starejša generacija Raptors Toronto, in vmes pa vidimo v bistvu dva Slovenca. In to je v bistvu najvišji vrh košarkarske lige sveta, pa sta vidimo dva Slovenca vmes. Tako da hočem povedati, da iz našega prostora prihajajo stvari, ki izgleda v tujini so zelo zanimivi. Zdaj bi rad sam podaril to. Ta tradicija, letos vemo, se je zgodila ena pač lep dogodek, recimo športni, zlata kolajna, vse smo malo v bistvu zelo presenetili, ampak tisti, ki pa malo poznamo zgodbo, pa ni takih presenečen, ker je, sam na srečo se je vse zelo poklapar skupaj. Zdaj pa samo nekaj moram reči. Za moje pojme ne bo treba ni, da bi prišel Srb pa vodil Slovence do zmage. Jaz sem odličen, da smo tudi sami dovolj tega zmožni, da se lahko tako organiziramo, da pridemo do končne zmage. Zdaj tako se pravim, jaz sem teh kulturno-športnih dogodkov so se jih probala res kar čim več udeležiti, bom rekel, pač kar se je sprot zaslužili, šlo hitro v en muzej, pač od New Yorka, Tamberi, Quebec City, tukaj je v bistvu Halifax, na Novi Škotski, no, to je v bistvu, ampak recimo, da je to več nek vzorc, da gremo spet malo bolj znanstveno, ekonomično, no. Imamo nek vzorc za statistiko. Kar pa je tako, zdaj, da sem prišel do tega vzorca, moram reči, da zelo ni bil pocen. Najcenejši muzeji se štartajo po $20. Zdaj, če malo preskočimo v Slovenijo, karte v Sloveniji za muzeji so bistveno ceneje, no. In tudi dosegajo tudi po $50 na karto. Seveda razni, no, pustimo to, kako je to šport potekal v Kanadi. $14 je bejzbol, $40 je košarka, $110 pa hokej. Tako da pač tisto, kar je ponudba po vprašanju. A bi kdo kaj dodal na tole, recimo? Tako, ste tako vse pridni. Se pravi, pač celoten obisk vsega ni bilo njih pocen, no? Ampak kar je mene najbolj presenetilo, seveda gre to za neke ogromne muzeje, ne? Ampak,
če vam takole pokazam, noben muzej, kjerkoli, kamorkoli smo vstopili, ni bil nikoli prazen. Če se jaz spomnim, kolikrat sem za študijsko šel v Gorenjski muzej, pa sem imel 3 ure, lahko sem oči sam noter in seveda po svoje študiral. Brez problema. Pač se pravi, to so tudi vele mesta, ampak tako, nek ta prehod je zelo temu primeren. Zdaj tako, za nalaž sem dal pa primer Halifax, zdaj če malo parametri hitro pregledamo. Halifax je glavno mesto Nove Škotske, ki je provinca Kanade, velikost je približno Ljubljane, medtem ko Nova Škotska je pa dežela, ki je v bistvu kar 2,5 večja od Slovenije in celotna dežela ima spošenkrat manj prebivalcev, treba vedeti. Pač to se mi tukaj zelo težko predstavljamo, da smo tako posejani na takem malem prostoru. Tam je eno mesto, pa dolg nič, pa spet eno mesto. Ampak tudi tukaj so obiskali nekaj kulturnih dogodkov. Seveda, ta prva je Aleksandar Kic, to je pivnica zelo znana iz v bistvu mesta, tle že pričakovan, da je bil kdo noter. Ampak tudi 2 muzeja sta bila taka, luštna muzeja, seveda v primerjavi z ostalim, ne to posebna, ampak lahko, smo se srečali kar nekaj ljudi, s tem, da eden je bil v petek dopoldne, v Pomorskem muzeju v petek dopoldne, za prirodoslovni muzej so bila pa na soboto. Tako da bom rekel, da tudi med delovnikom, ker pričakuješ, da ne bi bilo nobenega, pa je bilo lih tako nekdo noter. Zdaj pač malo sarkazem, seveda malo rad sarkazma uporabam. Zdaj, da sem pa še do zdaj, pa zdaj sem že v Evropi tudi nekaj muzejev dal skozi, bi pa rekel, da me je najbolj fasciniral pa Montreal. Arheološko-zgodovinski muzej je že dobil. Spod najprej ste videli. Ne, to pa ne. Priporočam. Se mogoče, da je malo priporočam v bodoče. Pač, ker se mi zdelo, da je bilo pa tako. Vse je bilo narejen premišljen. Ni bilo, zdaj imamo pa to gnarja, pa bomo nekaj naredili. Vse verjetnost ni bilo rečeno, zdaj imamo pa to gnarja, ampak bomo za ta dan naredili največ, kar lahko naredimo. Pač, oni so na Ostelinah, Watchtowerja je bil v pristanišču, to je bil tak pač opazovalni stolp, ki je opozarjal ladje za pristanišče. Zuno so postavili novo arhitekturo, ki jih tako spominja seveda na nek Watchtower oziroma nek razgledni stolp. In seveda potem vse te Osteline, pa govorimo o Ostelinah starih 200 let. To zame tako, nekaj zelo mladega. So bile najdbe lepo predstavljene, kar je seveda zelo pomembno za moje pojme, bilo igralni prostori so bili lepo predstavljeni. Fascinanten je bil pa kino, danes se že zelo po uporabi 3D in vse, ampak tle je bilo pa zelo premišljeno narejen. Na Ostelinah so bile v bistvu 3 platna, ki je bilo pa kino narejen 2D in je bila predstavljena prazgodovina, v bistvu prazgodovine do olimpijskih iger. To se radi pohvalijo, da so imeli olimpijske igre, so bile v Montrealu. Seveda predstavljene so bile tudi aktualne teme, v tem primeru so bile bitve, ampak moderne bitve in tako naprej. Kar je bilo zelo takega, pač je bilo tudi kar veliko ljudi. Zdaj, skupne smernice, zdaj kot vi, muzejsko društvo, me tudi vaš mnenje malo zanima, kako vi vidite delovanje slovenskih muzejev, se pravi, jaz sem danes tukaj prišel, da bom govoril, ampak hočemo neko komunikacijo, zato da pač se pogovarjamo, tudi jaz se danes bom rekel, se izobražujem tukaj. No, ampak, okej, tukaj vam hočem zdaj pokazati par slik, ki so dejansko na tem osnovi, ampak pomembna je promocija. Bom rekel, da na Bledu se to dogaja, so bili je koliko milijonov obiskalo letos na Bledu, nagrado? Pol milijona, no to je v bistvu kaj? Piran pa Ljubljanski grad sta bila edinka prekašala ta Bled, ne? Postojnska jama, pardon, ja, Postojnska jama pa tiče, ja. No, to pomeni, da še zmeraj... Ljubljanski grad je zaston, to je razlika. To je pa tudi res, ja. To pa sploh še, no evo, to je tisto vse, kar imam, kar pomeni, da je Blejski grad zaslužil bistveno več. Zdaj, če malo ekonomsko gledamo, kaj to pomeni. Ampak se mi zdi, da pač Bled, tudi jaz, ki sem bil pa obiske iz Kanade, Bled, pa smo dobili naslednje let iste obiske iz Kanade, Bled, tako da tukaj imate neko tržno nišo, ki je lahko dobro in jo dobro izkoriščate, seveda
po promocijske namene. Zdaj ta, ponudba in pristop seveda prilagojen publiki in uporabniku. Pač mogoče sem jaz, pa tudi zdaj nisem več ena mlada generacija arheologov, ki muzejarstvo videl malo drugače, ampak bom tako rekel, najlažje biti pa pameten, jaz ne delam v muzeju, sem lahko pa kritičen, kar pa tudi ni čista osnova, bom tako rekel. Verjamem, da v muzeju ni čisto enostaven delati, sploh ne, kakor so današnje tendence, ampak, sem rekel, to je bilo januarja 2014, bi rekel januarja 2018, 4 leta kasneje, se mi pa zdi, da so se stvari bistveno spremenili. Nekako, če malo se hitro v tole krajšo zgodovino, 2008 je bila ta kriza, ki je v bistvu z moje strani kulturo, kakor sem jaz doživel takrat, jo je zelo zbrisala, ampak zdaj, v zadnjih 2 leti se pa stvari zelo postavljajo na noge in gremo že v to smer. Zdaj, bom rekel, pravi znanstveniki seveda tega ne odobravajo, ker je pač tanka linija, zdaj nekaj od zabaviškega parka, pa kaj resnično zdaj pomeni, to je le izobraževalna ustanova, ampak nekako strani ekonomije, pa se mi zdi, da sem videl, da je to ena prava smer, ker je bilo tudi ogromno potem vodičev, ljudje so imeli seveda svojo službo in vsi ti vodiči so v bistvu na neki osnovi izobraževali naše najmlajše. To je pa tisto, kar je najbolj pomembno. Če gledamo za naprej, je to v bistvu poskrbljeno za najmlajše je zelo bilo v tej smeri. Zdaj, to je tiste iz moje diplome, jaz sem takrat diplomo, sem od nekih približnih utrt, sem naštel 52, tako da, če rečem, dediščine na našem prostoru v primerjavi s Kanado je res ogromno, ni da ni, pač na vsakem koraku se zelo srečuje. Za nalaž sem se najprej mislil, da kaj spremenil, ampak sem za nalaž pustil malo takole, se pravi, določene stvari so se spremenile, bolj sem pa tole povedal. Da takrat, če 2014 sem prišel v Sloveniji, vse slabo v Sloveniji, ni dobro v Sloveniji, pa takole, ker greš malo tujino, vidiš, da je v Sloveniji zelo lepo, pa da je v Sloveniji marsikaj dobro, pa da marsikaj pridobiš. In pač ni potrebno, da je vse črno-belo, pač jaz sam pravim, gremo z neko pozitivno mislijo naprej, pa bo marsikaj boljše. Vedno se da pa popravi. Za nalaž pa zdaj verjamem, da se bo to malo slabše vidi, ampak je v bistvu en spomenik tukaj iz Toronta, ki sem ga v bistvu prečil večkrat, v bistvu na katerem piše Remembering our past to build safe future. Tudi tam probajo pač pozitivno vplivati, zavedamo se naših preteklih, zgradimo pa boljši jutri. Tako da se pravim, to je bil zdaj tak nekako, sem se prav odločil, ki ste muzejsko društvo, da nekako to predstavim. Moje videnje zdaj obratovijo, jaz slišal tudi še naš komentar na to. Se vam zdi prav za bodoče, da je bil muzej recimo prilagojen najmlajšim, ker recimo določene muzeje v Sloveniji so že prilagojeni najmlajši. Recimo Kamniški muzej, Nedobčinski muzej Kamnik je zelo temu prilagojen in je tudi zelo uspešen. Tržiški muzej se zelo dobro temu prilagajali. Tako da, imate kaj zapovedati? Gremo naprej. Prav, zmenjeno. Zdaj pa verjamem, da tole vam po en stran zelo tako mogoče enostavno, ampak za nalaž pa prikažem ta del. Sem rekel, pač zelo veliko ljudi je, ki si ne predstavljajo, kaj točno pomeni arheolog v gradbeništvu. Tudi jaz prej, ki je gospa Uška to v bistvu nam razložila mojo, ki sem za nalaž dal malo v gradbeništvu, pač načeloma je tako, da velja, uničevanje preteklosti poteka v Sloveniji vsakodnevno. Tle se ne moramo zatiskati oči, sploh pa v zadnjem obdobju, kar je zelo pozitivno, ker deluje in gospodarstvo in gradbeništvo zelo pozitivno, ampak ja, prihajamo do te faze, ko prihajajo seveda stroji vsakodnevno. Kaj pa mislite, da še drugo tako uničevanje, ki je zelo uničevanje v bistvu dediščine? Naravne dediščine. Tudi naravne dediščine, pač naravne, jaz sem malo bolj kulturne. Pač uran je nekaj, kar je tudi seveda prinaša k temu, ampak to zdaj ne me tako gleda, da zdaj sem pa arheolog, jaz bi pa kar rekel, ne, zdaj pa treba tlele nehati rad zato, ker je nekaj od spode.
daleč od tega, no, to smo še malo kasneje pogovarjali o tem, v bistvu, kako smo odvisni od naše zemlje. No. Vse, kar je tako, no, zdi se mi pa dobro, pametno v bistvu rešiti neko vedenje v preteklosti, ki je bilo na tem prostoru. Tako bom rekel, vedno bolj ugotavljam, da včasih so točno vedeli, zakaj je bila neka točka v prostoru rabljena, točno so vedeli, kaj bojo s tisto točko naredili in kaj bojo s tistimi surovinami v okolici naredili. To imam pa včasih občutek, da danes se malo pozablja se vse pri gradnji hiš, ja se bo, pa bo si porek se rešil, pa take tako in drugačne zadeve. Ampak ti se tako, no, da prihaja do tega uničevanja skozi, mogoče včasih brez glavo. Zdaj, seveda, vede, vse poznate, ne bom zdaj to govoril, kaj je kjera, ampak je tako ta interdisciplinarni pristop, pa v bistvu tisti najboljši, ki omogoča natančno vedenje v naši preteklosti. Zdaj, se pravi, jaz prihajam iz strani arheologije, ki pa brez naravoslovno-tehničnih ved, niti podrazno, po eni strani ne obstaja in ne more obstajati, ker je po geologiji je povzeta arheološka stratigrafija. Ne vem, če ste kdaj to slišali, ampak to je čisto enostavno, tisto, kar je više, je mlajše od tistega, kar je pod nami, kar je globje v zemlji. In geologija je seveda to, kar je globje pod zemljo, ne bi bilo načeloma starejše. Ti si pa zato tam, da ugotoviš, kaj je, a je to res ali ni. Zdaj, geodezija je pa tisti najhitrejši možni pripomoček pri popisu vseh del, ki ti omogoča terenskega zaznavanja. Zdaj, seveda, to so vede, ki raziskujejo našo preteklost, humanistične vede v ljudeh, čisto malo v zavedanje, da smo pač mi vsi smo del tega. Arheologija, največkrat sem slišal, da sem Indiana Jones, kar ni res. Tudi zaradi Indiana Jonesa nisem šel študirati arheologije. Bom tako rekel, da sem že slišal en tak zanimiv komentar, da arheologija je izgovor odraslih, da se lahko igrajo v piskovniku. Tako da, tak zanimiv, ampak ja, tudi ne iščemo dinozaurov, ker to je še vedno bolj domena geologov, ker je to načeloma, se pravi, so redke izjeme, ampak načeloma je to bistveno globje v zemlji. Zdaj, moje prvo delo je, seveda, karkoli štartam, tudi če štartam sedaj z delom v nadzoru, gradbenem nadzoru, pri novih gradbenih delih, se moram seveda najprej usesti v knjižnico, tako naštudirati, tisto, ki smo že prej govorili. Razumevanje, kaj je bilo prej, zato da bom razumel, kaj je poj. Zdaj, to je bilo malo sarkazma na zgodovino, pa je ne tako slabo vzeti, ampak zmagovalci pišejo zgodovino. Tudi, bom rekel, zmagovalci pišejo arheologijo, kako potekajo stvari, čisto sebe, samo tako. Ampak ja, tudi tisto, ki sem prej hotel povedati. Čim širši pregled ved, od seveda etnografije, etnologije, arheologije, zgodovine, heraldike in tako naprej, nam omogoča pa poznavanje tisti pravi bit, v bistvu, kaj se je nekoč zgodilo. To je pa tudi to, zakaj sem danes tukaj. Jaz sem se v preteklosti se probal še malo odkrivati kaj novega, ker bom rekel, da veliko, gotovo ste že slišali za Andreja Valiča, arheologa, ampak veliki že on naredil. Zdaj pa, da bi pa še kaj novega odkril, moraš pa tudi kaj probati kaj novega, seveda prav ankete, intervjuji, zato sem vam rekel, da sem na vsako sodelovanje. Čisto na začetku sem vam napisal moje 2 e-maila, zdaj sem pa nisem gotovo omenil. Te 2 e-maila sem izpostavil, v bistvu elektronsko pošto sem izpostavil z namenom, da če bi imeli karkoli, mi pišite in vam vmes odgovoril. Tudi vsa ta predavanja, če jih želite dobiti, boste pridobili. Tako da, nek sem že večkrat mi ljudi, so pisali sredi predavanja, ni potrebe, če lahko vse dobite na računalniku in se doma lepo ogledate. Kaj pravim, ankete, intervjuji, če boste karkoli tazga imeli, sem z veseljem pripravljen poslušati,
Se pravi, jaz vsega ne vem. Zdaj, prej smo že govorili, predhodno znanje, ne, pač zaradi vseh in takšnih in drugačnih načevanj, je zelo pride seveda, pomembno je to beleženje. Zdaj, če to ni v času predkorpirjevih počitnic, so to ponovadi po arheologi, ki nabirajo najdbe po njivah, zato ker zorani pridejo na plan. In seveda mora biti terensko delo ob knjižničnem delu oziroma ob sledenju literaturi. Zdaj, takole smo blizu. To imam 3 v bistvu nadišča z Gorenjske. Pa vas samo vprašam, če morda prvega poznate. Ni tako daleč od nas. Bom rekel, da je proti Bohinji, pa že kar blizu Bohinji. Tole je v bistvu en ostanek, so ga opredelili kot Hausberg, v bistvu neke kmetije, ki je bila varovana s svojim obzidjem. Z nasipom in seveda s palisado. Ampak vse take, zato sem se jaz tudi lotil diplomske naloge, kot arheološka topografija utrjenih nadišč, ker to so vsi elementi, ki so pa še vedno zelo vidni v krajini. Tole je v zgornjih doplah prijed Tržičan, so še vedno vidni jarki, nasipi, jarki obrambni, tole je pa Kranjca v Škofji Loki. Škoda ga je, bil je že v preteklosti, bil raziskan, bil je tudi narejen že kot park, ampak na žalost je pa to nekako se malo pozabila, kako kje je bilo že prej, ponovatične finance zmanjkajo, se pa zelo hitro zgrzi to. Kar pa je Žlan, nad Žlanom od zadnje bilo. Pardon, ja. To pa je že približno. Ja, tako. Gor, ki se dvigne plato, nad vasjo od zadnje, je v bistvu to že izpred ene hiše slikan od zadnje na Žlan. Mislim, na to v bistvu sam. Tako da. Tako, ena taka starejša varovana kmetija. Če se vidi, tega je kar veliko. V Sloveniji se zdaj proti, bomo tako nekako v Jugoslaviji, se je zelo obrnil sistem, prihaja večino odreševalnih izkopavanj, praktično takih izobraževalnih, ko bomo rekel, novih iskanj je zelo malo, to samo nekaj malega upravil SVZU. Vsi smo zdaj nekako na reševanju. Takoj da vas opozorim, tole se vam vse verjetno zdi zelo nepietetno dejanje, je tako? To je, ne vem, če dobro ni, ampak je zelo nepietetno dejanje, priznam. Ampak je pa namensko takole. To je v bistvu grob iz Lajha, v Lajhu v Kranju, da neko poznate eno bogatejših grobišč, v bistvu nekako izpozne antike in preseljevanje ljudstv in je kar nekaj teh grobov, ampak to, kdo je živel na tem prostoru pred nami in terensko velikrat vidimo, bom rekel, da ni pietetnega, v bistvu, ni čistega razumevanja, pa mogoče pa na grobovih, da se vsaj malo tega zgodi, da malo razumevanja. To je pa tisto, ki sem prej govoril. Ekonomija ima en velik zaledje, to je kapital. In kapital nas, ne glede na vse pa teh zadevah, zato pa pravim, da so to reševalne izkopavanja, je vedno, kako hitro probamo določene stvari rešiti. Ampak tako, je to pač ta oseba, ki je živela pred 1400 leti približno, pa 1450 leti, je liš tako, kakor jaz danes delovala na tem prostoru in sem prepričan, kakor jaz probam, je delovala v dobrobit skupnosti. Bom tako tudi rekel, jaz imam delno tudi problem z javnimi nastopanji, ampak se mi pa zdi, da sem danes tukaj res en velik plus tudi sam. Tako, pač da komunikacija, tisto, kar arheologi delamo, komunikacija, kar mi lahko seveda vi z vsemi podatki nazaj posredujete. Zdaj, terensko delo, moram priznati, se je zelo spremenilo, seveda prišli smo tudi arheologi v digitalno dobo, ampak to tiste en primer, kaj je to stratigrafija in zakaj je stratigrafija pomembna. V arheologiji seveda je zelo pomemben predmet,
Ampak, takoj povem, predmet brez pravega konteksta ni pravi predmet. No. Če bi najdel tisto samo piščal, pa ne bi vedeli, s kje je, koliko je njena starost, v bistvu zelo ne bi mogel nič, ker mar zelo mislim, da je to lahko nekaj modernega. Tako da je zelo pomembno, kaj se beleži, zato sem rekel, da geodezija ima svojo prednost v arheologiji. Seveda, to je tisto. In ugotavljanje vseh teh plasti, ki se nalagajo, ki so se nalagali pred nami. Seveda, predmeti so pa tako pomembni. Nekateri so izpričujoči, nekateri ne. Jaz vedno pravim otrokom, da za nas seveda je najbolj bogata keramika, to zato, ker je velik, ker je bilo že tako kaj danes, tudi v preteklosti je bilo velik jeznik žena, in so metali krožnike naokrog, kar seveda ni čisto res. Ampak keramika, bom rekel, je nekaj tazga, kar je zelo izpričujočega, kar nam govori nek razvoj človeka in na slovenskih tleh. Danes, to če vemo po telefonu, imamo mobitel, kdaj je v kjer mobitel narejen, koliko časa je bil v funkciji. Seveda, tako je bila tudi keramika. Vse ve, kdaj pride v bistvu vreteno, kdaj pride seveda Rimu v prostor in tako naprej. Ampak vsa obdobja imajo neko svojo izrazito srčiko, ki pa omogoča, da jo lahko zastopimo. Se da marsikaj, se da časovno določiti. Zdaj, to je pa tisto, recimo samo en manjši primer je preko Kokri, pri predvoru, gre seveda, bilo je potek nove kanalizacije, nove meteorne vode, odpadne vode, ogrejene, čistilno, in bil je, ker je vas Breg, ima že neko tako, bom rekel, nek starejši prizvok, tudi vemo, Breg pri Žirovnici je bogat z najdbami, in tukaj je bilo tudi tukaj prisotnost arheologa v gradbenih delih. Pa sem tudi že to večkrat slišal, kaj pa vi to počnete, samo nekaj slikate, pa malo opisujete. Poskus je seveda razumevanje zgodbe. Brez zgodbe si tudi ne moramo pomagati nič. Da mi ne bi mogli tisto piščal izdivi bab navezati na zgodbo neandertalca, imamo že nek v bistvu en ogromno hiatus, kjer bi lahko razumeli vso to dogajanje, kaj se je točno tam zgodilo. Se pravi, zato so tudi danes tukaj končni rezultati izkopavanj so zelo pomembni in seveda javno objave, prikazi, kaj se nekoč dogaja. Mora biti seveda fotografija, ampak to so recimo bolj strokovne zadeve. Zdaj, na hitro, da pa za nalar skočim, kako smo to delali v Kanadi, pa vam bom rekel tako, toliko ljudi, kolikor jih zdaj tlele našteje, ki jih v slovenski arheologiji na določenem terenu zelo poredko našteti. Za tako arheološko nadišče niti Podrazno ne bi bilo toliko ljudi. Bil je potek v bistvu tak, se je rekel, kot Samsung projekt, izgradnja preko 1000 vetrnic, pridobivanje za električne energije, in so bila prav tako tudi v Kanadi predhodne arheološke raziskave, kjer je bilo že prej seveda z intenzivnimi terenskimi pregledi ugotovljeno, da ima pozitivnost oziroma da ima tisti kraj potencial. Ker veliko ljudi misli, da to se pa samo v Sloveniji dogaja, da arheologi pridejo pred gradbeništvo. Ni čisto resno, tudi seveda Zahod je zelo temu, bom rekel, zelo temu naklonjen, kar je pa razlika, ki sem jo pa prej pokazal, kako pa v muzeju ti to predstaviš, je pa druga zgodba. Zdaj, če jaz tako rečem, najbolj dolgočasne raziskave arheološke, ki sem jih doživel v Kanadi. V Sloveniji niti ena taka ni bila toliko dolgočasna, ne bi mogel reči, da je toliko, če ne drugega, saj nekaj najdeš. Pa je še tist, je staro saj nekaj. Tle smo večinoma iskali v bistvu od Indijancev, v bistvu predmete 16., 14., 15., 16. stoletja, zdaj bo predstavljate, da jaz rečem, na Gorenskem iščemo 14., 15., 16. stoletje, tukaj smo iskali v bistvu odbitke od kamnov, kaj iščemo v Sloveniji v 14., 15., 16. stoletju našega štetja. Od zidov, od ne vem kakšnih loncev. Ampak če boste šli v Otovo,
ko slediš pripravljeno sliko, kako to oni tam je ta v bistvu muzej civilizacij Kanade, ko misliš, da so bili indijanci 5 razredov pred Evropejci. Tako, ta zgodba, kako to prikažejo, je čist druga, medtem ko tereni pa po pravic povedali, so pa zelo dolgočasne. Tudi zelo poredkoma se kaj najde. Tukaj, zdaj za nalaž, sem rekel, da arheologi tudi prihajamo v digitalno dobo. Sam sem že zelo na temu, da pač imam srečo, da imam dobre prijatelje, ki so računalničarji. To je program Reaktor, to je švedsko-slovenski proizvod. Moram prav reči, tudi slovenski proizvod dveh računalničarjev, ki ni drugega kot v bistvu za popis inventurje švedske Coca-Cola. Arheologija pa tudi ni nič drugega kot popis inventurje, kar je bilo nekoč popis. Je zelo veliko že tega, da je reno, digitalno. Hočem to reči, da tudi v arheologiji gremo zelo, se trudimo, da gremo korak s časom in je naš cilj, vsaj moj cilj vedno je, ko pride na teren, je daleč od tega, da bi ustavilo neko gradbeništvo, neki skop, ampak res se da marsikaj narediti brez tega, pač je pa treba razumeti neko slikanje, osnovno dokumentiranje, pa še zmeraj mora potekati. To pomeni arheologija. To je tisto, beleženje podatkov. Čim več podatkov se misli gotovo. To je zdaj iz zadnjega primera v Tupačah, sem delal arheološki nadzor v gradnji, in beleženje podatkov, prav zgodovina in potem seveda pride to o raznih podatkov, kjer se pa lahko seveda igramo podatki, ta kraj, to in tako naprej, nam omogoča veliko novih spoznanj. Zdaj, takole, hočem vam to pokazati, to smo v podjetju, v katero to delujemo, se probamo vedno zelo napredno delovati. Slovenska arheologija je zelo v koraku s časom, oziroma bom rekel, na določenih segmentih celo pred kanadsko arheologijo. Kar pomeni, da na našem prostoru se dogajajo stvari, ki so zelo lahko v koraku s časom, če ne pred njimi, z zahodom. In nam rekel, da je to samo arheologija, se mi zdi, da tudi pri določenih drugih, tudi podjetja, vem, kar sem jaz občutek je, da so tudi podjetja pa da so zelo v koraku s časom, kar jim manjka je, pa tudi nam arheologom je neko samozavest. Tako, ne vem, se strinjate z mano, zdaj, res, kole, gospod Fajka, vi ste bili kar veliko po svetu, tako kar, a ne? Samozavest Slovencev bi mogla kar biti. To je nekaj zdaj, a ne, kar je lahko v Sloveniji tudi pač vsakodnevnega, to je 3D skener, ko poskenira vse, drone že praktično v arheologiji vsakodnevni rabi, prej sem tudi pokazal digitalno beleženje. Ne vem, profile v Kanadi smo še ročno narisali, na milimetrski papir. To je danes nekaj, kar v Sloveniji ne bi več, zato ker nam pobere toliko in toliko časa. Pa sem bil takrat 2013 v Kanadi, pa smo že takrat delali na temu, da gre fotografija, prenos AutoCAD in izris. Tako da ja. Prosim? Mogoče je res več financ, to bom rekel. To je gotovo, tukaj sem... Časa imajo kdo dobijo. Ja, mislim, vse finance so časne, tako. Imajo gotovo res več financ, ampak po drugi strani pa hoče reči, da mi z manj financami smo sposobni več narediti. Če se vrnem nazaj na košarko, mislite, da ta reprezentanca, ki je dobila zlato kolajno, v primerjavi s financami, ki jo dobijo španska reprezentanca, to je po moje, če mene vprašate, sem pripričal, mogli bi preveriti, ampak to je 1:10. Kaj to pomeni, da rezultatsko bi nas mogli Španci gladko premagati, ne tako, kot smo mi. Ampak ja, na našem prostoru se dogajajo stvari, ki imajo nek napredek in so zelo pozitivni. Pokazal sem to sliko, mogoče se vam čudno zdi, to je bilo v mirni peči, je bilo poskeniran, ravno zato, da smo zelo hitri, je bila potreba po zelo hitrem končanju terena, ampak ne glede na to smo odkrili ostalino v bistvu protiturškega tabora, ki se je vršil okoli cerkve in še starejšo cerkev na tleh, ker potem to seveda vse prebijajo, ko zgradijo novejšo cerkev, ampak ja, se vidijo takole
In mi smo to naredili v bistvu sken območja in lahko potem marsikaj prenesemo na postizkopovalno delo, da ni vse na terenu, medtem ko na terenu lahko gradbinci mirne duše delajo naprej. Seveda, pač to je neka osnovna sam predstavna slika, ampak imamo eno ladijsko cerkev, takole stolpe, kako je seveda Jakobčič je tudi narisal v 17. stoletju še ta stoječi protiturški tabor, ampak tako. Bom rekel, da pa nas tiskar vam prodajajo zdaj na televiziji, je pa res tudi vse mogoče. Tako da tudi dokumentarci sem prepričal, da se lahko vršijo na nivoju Discovery Channel. Zdaj, to je drugač iz knjige, ki je študijska knjiga, ko je v prvem letu, ko je moral vsak arheolog vsaj dvakrat prebrati. To so tehnike arheološkega izkopavanja, Philip Barker, nekaj, kar je prišlo iz zahoda, ampak vidite, čim bolj lahko razvijamo nedestruktivne preglede najdišč, te učinkovitejše bodo izkopavane, ki jih bodo sledila in boljša bo izraba finančnih sredstev in še posebej šolanih ljudi, ki so naš najdragocenejši vir. Ne vem, ampak ta odstavek se me je zelo tisto takrat v spomin. Vse je nevratno samo za arheologijo, to velja za vse. Ne bomo o gospodarstvu, ne bomo v muzeju. Mi smo tisti, ki omogočamo naš napredek in omogočamo, kaj bomo mi naredili. Bom tako rekel, se mi tudi zdi, kar sem pohodil po tujini, tako da imamo mi neko varovanje dediščine in tudi dostopnost do dediščine zelo na nekem visokem nivoju. Imamo lepo na internetu dostopen register nepremične kulturne dediščine, ki je malo zastarela, ampak je obljubljen, da ga bojo do leta 2020 obnovili oziroma posodobili, kar pomeni, da gremo spet en korak s časom. In tudi na tem dobimo vse povezave na internetni strani eHeritage, kjer se lahko pogledamo za vsako dediščino, ki je v Sloveniji, kaj je bilo od nej že predhodno dokumentirano. Zdaj pa tista knjižnica, ki je bila prej, ki sem jo, je zelo hitro prišla na s parimi kliki, jaz sem pregled nad vsem, kar se je dogajalo pred mojim delom, ko bom prišel na teren. Zdaj ne vem, to ste še kaj slišali. Kako, se pravi, to vse lahko dobite na internetu, pa še jaz vam lahko pušljam povezave. Kar je pa najbolj pomembno, pa to, kar se tudi arheologi se trudimo, vedno bolj bom rekel, ampak je resnično podatki morajo krožiti, možnost pa bi to ogledal vsem. Zdaj, če pa zgodbo pa treba ustvariti, in to je treba narediti eno atraktivno zgodbo, zato da se pa kaj prodaja. Jaz verjamem, recimo, če na hitro sam pogledam občine, občine se je zelo pomembno število nočitev, število prodanih, ker je to nekaj, kar nekdo pride in seveda pusti določen denar. Zdaj, koliko vas je bilo pa tukaj že na predavanju gospoda Osmanagiča? Tudi če dobere. To so bosanske piramide. Gospod Osmanagič je imel predavanje v Kranju, pa jaz bom rekel, cela knjižnica je bila tam polna, to je bilo pa tam malo 400 ljudi. Je mogla biti polna. Tako bom tudi izpostavil. Doben kulturni dogodek, nažalost, ni tako obiskan v Gorenjskem muzeju. Ampak sem pa videl zakaj. Gospod Osmanagič je prišel in je v bistvu 2 ure pa pol zelo lepo odpredaval, pokazal ogromno slik. Mene kot arheologa me ni prepričal. Sem rekel, nisem še bil, se mora seveda to terensko gledati, to nisem tako, da vidim parih slik, pa bo zdaj še jaz tam lahko komentiral, ampak tako. Ampak je bilo pa je to predstavljeno tudi to, za dobro počutje, jaz se boste bolj počutili. Veliko mi je bilo zelo zanimivo, da so to ruski znanstveniki potrdili, da tam je pozitivna energija. Tako da, take zgodbe, zelo dobre, prodati je znal vse, neko, kar mi kažemo, arheološko sliko je celo merilo znal prodati. Prav tukaj pa niso bili Hrvati najdeni, ker je imel pač kockasto merilo, rdečo-bele. Pač je zelo jezikovno podkovalno, rekel, ampak bilo je tam 400 ljudi, veliko se jih je takrat v tistem trenutku odločilo, da bo šlo to seveda te piramide proti Sarajevu obiskati, kar je izpostavilo mene zelo fasciniralo, 500 000 ljudi je bilo to, imajo obiska se sedaj letno in se številka bistveno povečuje. Ker pač
je tako, kar tudi dobijo, vlagajo naprej v turizem. Kar je bilo zdaj tako, če pogledamo, 500 milijona ljudi pride tja v bližino Sarajeva, če teh 500 milijona ljudi gre v Sarajevo, tudi če je cenejša kava v Sarajevu, na kavo, sem mislil, da se temu mesto kaj poznam. Je tako, ena pozitivna taka tendenca, ki v bistvu prinese, ampak se pravi, zgodba. Tam kar bi nekdo hotel Lubnik prodati tako v nulo, da bi rekel, ja, to je pa res piramida. Pa dejansko Lubnik, mislim, da je z jugovzhoda po določenimi koti dejansko zgleda kot piramida. Pač tako, pust pa še piramido Mariboru in tako naprej. Zdaj, kaj je, če gremo spet malo na hitro na matematiko in na ekonomijo, pač sodelovanje plus komunikacija, to je to, kar nekaj hočem tudi danes od vas še vam dobiti, malo komunikacije je zelo povezano, pomembno povezanosti naprej. Pač, jaz mislim, da s pogovorom lahko marsikaj rešimo in tudi prinesemo kaj v pozitivno smer naprej. Zdaj imam kak komentar v to. Gremo naprej. Zdaj pa tako, to je nekako moje diplomsko delo, kakor sem se že prej malo seznanil, pač mene zelo zanima, kaj je bilo tukaj prej, zakaj se je to vršil, pač nekako med študijem sem zelo padel na gradove, in mi je bilo zelo, zakaj gradovi, na neki točki, kje, kaj, in takrat sem se pa tudi diplomsko sem zelo začel delati v tej smeri, ampak to predavanje je nekako zdaj predhodno predavanje že naslednjič. Zdaj tukaj, če bo katerakoli nejasnost, mogoče, če bo slučajno kaj preveč strokovno, samo povejte, pa bomo obrazložili. Zdaj, diplomsko delo, pač ni več posebnega, pač diplomsko delo, zelo je bilo pomembno popis starejših arheologov, pa tudi arhitekta Petra Fistra, predvidevam, da ste tudi že za njega slišali, ki so se vršila, v bistvu, bom rekel, pred mojim časom v tem prostoru. Nekako je bil poskus do konca srednjega veka, ker moš nekaj reči zdaj z gradovi, imamo do konca srednjega veka, pa je mimo pač seveda turških upadov in protiturških utrt. Ampak nekako sta takrat z mentorico Katarino Predovnik se dogovorila, probajmo nekaj v obrambni funkciji, zato ker to so le stvari, ki so vidne na terenu. Bom tako izpostavil, to diplomsko delo se je že nekako začeli delati 2008, počalo se je 2012, in to je bilo vse pred časom, zdaj obstaja spet na parih klikih, na Slovenija ena med zgodnjih v Evropi, LIDAR. To, ne vem, ste že slišali za LIDAR. To je tako, kar radar, ko deluje, ko v bistvu prebija in beleži svoj odboj. LIDAR je laserski odboj, ki ima to prednost, da ko imamo mi neko rastje, tukaj laserje oni napikajo, da seveda čist vseh dreves ne popikajo, ampak pridejo tudi do dna. In ko mi to tlorisno sliko seveda obrnemo v profilno sliko, zelo hitro vidimo, kaj je rastje, to rastje izbrišemo in dobimo v bistvu celotno prenos tam. Zdaj se nima, tukaj imamo internet, to je Atlasovo polje, v bistvu Arsom, Slovenijo. To je nek, se reče, pač ortofoto, nek površinska slika. Slika pa mi preidemo na, lahko rečemo na relief, ampak ta je še bolj natančen, ker gre dejansko, toliko sem kazal, je polno raste. Je zelo težko predstavljati. Tukaj imamo mi Blejski grad, takole na vrh je bil seveda obrambni stolp, ki je bil varovan z jarkom. In to je v bistvu tako lidarski posnetek površja, ki ga pa arheologi zelo izkoriščamo. Načeloma je bilo to delan zaradi voda, jaz pravim tudi zaradi geodezije za popis nepremičnin v gozdovih, ker tega zelo težko kontroliraš, s temu pa zdaj vse hiše, seveda, tam tudi kaj raste, drevje čez, imaš zelo hitro eno pregled na DSL. Tako da pač iščejo tudi črnogradne na ta sistem. Ampak to, pač mi arheologi zelo pač uporabljamo to za neko terensko, in to tisto, ki sem prej rekel, vojaška negrišča,
Jarki so ponavadi krvili. Se znate predstavljati, ne? To je v bistvu bil stol, to je bil pa jark okrog in okrog. In teh je kar nekaj posejanih še zvedno po celotnem območju Gorenjske. Se pravi, se znate predstavljati, ne? Opredeljeno območje. Zdaj tako, jaz tudi naslednje dve predavanji boste bolj iz tega območja, ampak verjamem, da veste iz Bleda, boste videli, gre zelo veliko podobnosti, no? Nekako je tudi tako, da je bilo kar nekaj povzemanja iz Blejske, verjamem, da poznate delo Andreja Peterskega, župa Bled. Pač tisto je nekako tudi tako osnovno delo za razumevanje krajine, tudi ostale Gorenjske. In tako pač, ampak nekako bomo spoznali ta prostor, zdaj, če se strinjate. Bo v redu, ker zdaj sem si tako predstavljal, da Bled pa mogoče malo Bohinj poznate, gremo pa nekaj, kar je mogoče malo bolj neznano, za naslednje dve. To je že tisto, smo danes enkrat omenili, kako do podatkov. Velik poskus je bil tudi delano, seveda, na zgodovinskih krožkih, ustno izročilo, pač, da bi od vas delal domačo nalogo, da bi stari starši sprašvali, če poznajo lokacijo, Ajd, Dunaj in take gradišče, grad in tako naprej. Pa nekaj malega je bilo, se čisto prav slabo ni bilo, če ne drugega smo se pa veliko dobro družili, pa smo marsikaj pozitivnega smo probali. Tudi tako, no, da ni bilo sama zgodovina, da je bilo še malo arheologije. Seveda, literatura. Zdaj bom dal primer novega gradu pri Predvoru, ker sem omejena od vseh teh 52 najdiš. Že kdo bil na novem gradu, to je pod Cvetko Jakobom. Ne, tiste je v bistvu Tura. Ja, to je pa še za njemu, v bistvu grad Ruševina. V preteklosti je bil lepo urejen, on je zaraščen, tako da klopce so še zmeraj na vrhu. Opozorilna tabla po Petru Fistru, malo višji gor, ja, no gor je pa seveda Sveti Jakob. Novi grad zato, ker na Svetem Jakobu je ena starejša naselbina in zato vse verjetnosti je tle prišel po ime Neuburg. Zdaj, pomembno je bilo pridobiti čim več podatkov, takšnih in drugačnih. No, vse tukaj, evo. Danes stanje pa ponovno tako. Zidovi so pa še vedno vidni na terenu, kar nekaj tak zanimiv grad, kar je bilo takrat pojma delano še nažalost, že toliko staro, da je bilo to delano še na geodetsko izmero, točko na točko, no. Toliko, da se je naredil tloris, ni bilo to nek želje, da bi se popravljali po gospodu Fistru, ker gospod Fister, moram priznati, je vse tlorise, ki jih je on že naredil, jih je naredil res fenomenalno, kar je bilo bolj potrebno, je bilo to, da se malo metrično pridobil, kako grejo v bistvu zadeve med seboj. Pač ena stara taka skica, kako bi to mogli izgledati, bolj je bilo to razmišljanje, pogovor, zdaj imamo nek propugnakolj, očesnik, obzidje, ta v bistvu varovalni, Bergfried, varovalni stolp, palaci, kako je možno to na terenu takrat to funkcioniralo, pač pred 500 leti. Se pravi, teh utrpilo samo v tem malem prostoru naštetih 52. Pač bomo rekli, mlajše kamene dobe pa do 16. stoletja. Ampak vsem, si lahko predstavljamo kaj, od Begun pa do, v bistvu Begun z Gošo, do Predvora je, recimo, da je na 25 km, pa levi breg Save pa tudi ni nekaj taka. Ampak ja, tako no, v Kanadi, če sem pa tu videti nekaj utrbo, sem mogel narediti kar nekaj kilometrov, tudi do 200. To je, kar je bilo predstavljeno znotraj diplome. Zdaj, kar je bolj pomembno, to je številčno na Google Earthu, seveda nekako prikazano, kako funkcionirajo te utrbe v prostoru, kar je pa tako, neke komunikacije, ki so današnje komunikacije. Danes, če pridemo kram, pa hočemo na Koroško, gremo seveda bolj pa ne po isti poti. Gremo na Tržič in čez Tržič na Nobel.
kakor vem, v preteklosti ste tudi obiskali Magdanesberg na arheološki park v bližini Celovca. Poznate, kako je v bistvu Norveško kraljestvo in tako bogato železo, in tako naprej. In seveda to ni bilo samo takrat, danes je pač Ikea, ker ljudje hodimo tja, ampak neka trgovina, seveda komunikacija je to zelo mogla funkcionirati. In od te komunikacije seveda se razvijajo trge. Druga pot, ki je seveda še vedno aktualna, na Golnik in Čez. Predvor, gremo seveda še vedno po isti poti in na Jezerski vrh Čez. Včas se ugotavlja, da po vsej verjetnosti je možno, da je bilo tudi preko Bašelskega sedla. Je bila neka pot Gradišče nad Bašljem, predvidevam, ali pa upam, da ste ga že slišali, za eno to je takih pa res bogatih, pomembnih nadišč iz gorenjskega prostora, ampak tudi tukaj okrog se zadeve zelo v bistvu ujavljajo. Ne smemo se jo pozabiti, koliko sem jaz danes prišel iz Kranja na Bled, in ta pot je zelo taka aktivna. Ta pot je pa daleč najbolj zanimiva. Zdaj, če številčno gledamo, tole smo pred Begunjem in v Begunjah. Meni je bilo že prva stvar, kar me je vedno burila, to je pa tisto, kar je bilo vedno najbolj zanimivo. Zakaj tak ogromen grad v Begunjah? V bistvu je to največji grad na Gorenjskem. Zakaj ta grad? Zdaj pa, če to bi spet pa v Plorisko preverimo, je pa tukaj čez najkrajša pot iz Primorske na Koroško. Ali je pa tako, šele začneš malo, ko raziskuješ, ja seveda, se pa je pa logično, če greš peš, boš vzel najkrajšo pot, ne boš se vozil, ne vem, toliko in toliko, si ne misliš, pač boš naredil 30 km z avta več, zato boš 5 minut hitreje, ampak okej, greš najkrajšo pot. Seveda tukaj se predvideva, da je bila letna pot čez Prevalo, zimska pot gre pa pod Dobrčo. Ampak se vidite, to so te komunikacije, ki pa so še vse zelo aktualne danes, ni nič drugače. Zdaj, kaj to pomeni realno v bistvu slika razmišljanja, to je zdaj svet vakancija na Kranju, slika proti Storžiču. Pač, ja, nekdo, ki je prišel v Kranj in se je ozrl na sever in je razmišljal, kam bo še naprej, je pač videl prehod proti Radovljici, še zmeram nekimu je proti Tržiču, malo težji na Bašel pa Bašelski sedel, pa proti Predvoru, tle sem bili hitro na sonce, se ne vidi, ampak se lahko vidi, da nekaj se v tej smeri dogaja, ko potem imamo pa že na drugi strani, kolikor imamo pa že 2000 od Kočne, seveda pokaj Grintovci in tako naprej. In vsi ti prehodi grejo čez. Zdaj, obratni pogled, če gremo pa Storžiča proti Kranju, se kaj vidi, da imamo preveč svetlobe. Se znate predstavljati. Tukaj smo na Šmaretni gori, tukaj smo pa že v Radovljici in pa poje proti Bledu. Zdaj, tukaj smo nazaj v svet Vakancijano, smo v Predvoru, Bašlju, Tržiču, Radovljici in te naše poti so take, pač terensko so opazne. Nekaj seveda, odvisno od kmetijstva, nekaj, kar bomo videli, se meni zdi, da je že v nekako mlajši bronasti dobi prehoda na železno dobo, se je mogel na tem prostoru že nekaj tazga dogajati, ki se pa še vrši danes. In to je ta komunikacija. In to je tisto, ki smo prej rekli, nekaj se dogaja na Primorske, nekaj se dogaja na Koroški, seveda v starejši železni dobi, to pa vem, da veste, se ogromno dogaja na Dolenjskem, Kranja Vrihnikov oziroma Gorenjska je pa križišče med vsemi. Se pravi, mi tudi naslednjič bomo štartali z mlajšo kameno dobo, ker pač kar se tiče paleolitskih najd, jih je zelo manj, ki je tle previsokem, Lasnica razjaka pa Golniku, tako pač je nekaj malih telih, ki pa težko nekaj, bom rekel, delamo neko distribucijo iz njih. No, seveda, obdobje mlajše kamene dobe in bakrene dobe, recimo nekako štartamo 5000 let pred našim štetem, nekako 3000 let, pa 2500, z raznimi temi prihodi. Seveda je to zelo dokumentirano mlajša kamena doba v Kranju. V Kranju je bilo z raznimi zadnjimi raziskavami odkrito, da je bilo še na Pomgradu zelo močna naselbina iz tega obdobja,
ena prej je bila že prej zelo dokumentirana, to je bila na Drulovki, in to sta dve taki naselbini, ki sta pa zelo neki posamezen vzorc za celotni Sloveniji, gre za plano poselitev. Nekako lahko enačimo z Ljubljansko barjo, ampak evo, tudi tukaj se zgodba zelo dogaja, ni bilo samo na Ljubljanskem barju, toliko in toliko v bistvu teh kolišč. Maljevo gradišče, bomo da poznate, no, se to je tako manjše gradišče, ampak z raziskavami leta 1968, Tatjane Bregant so takrat seveda tudi odkrili najdbe, ki so jih lahko časovno umestili v to obdobje. Gre seveda za nek osamilc, kar je pa mene zelo fasciniral, sem se pa bolj sprašal, zakaj, ne? Res, da imamo spet nek osamen primer, pa imamo to Lasnikarjevo zjalko v neposredni bližini, ampak tako, nekako si videl tako, ker imamo na oroganizmu, kako so nastale v bistvu ta Storžiška skupina. Če se peljete iz Kranja proti Goričam, iz Gorič proti Golniku padete v luknjo. Če se peljete iz Kranja proti Tupalčam, iz Tupalč proti Predvorju padete v luknjo. In seveda tudi naprej je tako, pač ta luknja in to je samo tako, malo mišljenje, no. In tukaj imamo kraj Trstenik in je bilo zgleda, da bi mogli biti v tistem obdobju na tem območju kar nekaj vode. Tudi recimo, če je obdobje daljšega deševja, je to območje okrog Gorič, kjer je zelo namočeno. Zdaj smo pa že na obdobju Ljubljanskega barja, ko je namočeno in se seveda zgleda, da takrat ta voda zelo pomembna. Potem je pa še gradišče v Radovljici, ki je bilo pa raziskano in je tudi seveda so na njemu odkrili predmete, to je pretrno. Potem prihajamo na bronasto dobo, kulturo žarnih ljubišč, to je pa že malo razvoja, kar bomo naslednjič videli. Seveda, Kranj je bogat, nekako s tem obdobjem, kar je bolj zanimiv je Vrtičnik pri Predvoru, ne vem, če ste slišali, ampak še danes so vidne vse te poselitvene terase. Tako da tukaj je bila naselbina, seveda s pričujočim ljubiščem. Zdaj, poskus v diplomi je bil sestavljati neko celotno to, rekel, zgodbo. Tudi seveda na Svetem Lovrencu, če se tega boste doma pogledali na Lidarju, boste tudi videli, se še danes vidi prazgodinska naselbina, v kateri je bila znotraj postavljena poznotična. Veliko teh najdišč ima res je še danes terensko opaznih, to je Vaško je pri Tržiču. Njivice, ne vem, poznate Njivice? Pri Begunjah, tako, zdaj je že nekaj časa, no, je lepo urejena ta Lambergerjeva pot, ki se lahko sprehodite. Tudi so dali take zelo lepe opozorilne table, kjer si lahko preberete, da vidite, da ni samo grad kamen, ampak da je še kar okoliš tako bogat. Zdaj, Njivice in prihajamo na železno dobo. Po predvidevanjih seveda vsa ta naselbine, ki jih vidim, sem prej recimo kot Vrtičnik, ne bi vesele, nekaj se pa dogaja seveda še v samem nižinskem delu ob Savi. Zdaj, če prihajamo seveda v Rims, v Antiko, nekako smo zdaj zelo hitro preskočili, nekako 5000 let, no, ampak če gremo proti nuli, letu nič, je v bistvu zgodba nekoliko drugačna, kar točno vemo, po prihodu Rimljanov, po izpostavitvi Emone, pride Gorenjska kot emonski ager in prihaja do nekega načrtnega izkoriščenja območja, ampak določene naselbine, ki so bile takrat, še skozi živijo. Vidite, da Kranj pa res je ena taka posebna naselbina je skozi. Bled je pa tudi zelo podoben temu. Zdaj, če mi znate povedati, neolitika pa to še ni bil odkrit, da je bil iz mlajše kamene dobe, da bi bili nekaj predmeti prav iz Bleda, pa še ni bilo, ampak to so še vse stvari, ki se še lahko odkrijejo, še naknadno. Štucevo gradišče, Prtaborc, to so v bistvu neke razne v pozne času že utrdbe, ki imamo del tudi, kot jih ugotavljamo, del klaustre. Za klaustro verjamem, da ste slišali, to je v bistvu bila zapora. Mi je bilo tako smešno, zdaj pač let pa pot za 2 let nazaj, ki je bilo ta, bom rekel, val beguncev preko Slovenije v Nemčijo. In smo se odločili, da bomo mi postavili pa seveda žičnato ograjo.
V veliki meri so Tržiča to ograjo postavili tam, ker je bila že klaustra v 3. stoletju, ki je bila zidana. To je bil zidan, braniki, vse, pa takrat tudi ni omenjega njih tako ustavili, tako da bomo, da bi tista ograja njih kaj vplivala na bistvena sprememba, kakor se zgodi. Ampak tako, pač, res pa je, da zdaj smo hitro preskočili 2 leti na prejšnjih 250. Sveti Laurent, teh točk je kar nekaj, ki prihajamo z poznega časa, tudi v zgodnji srednji vek, so vse. Zdaj mi pa tukaj, mi znate povedati, kam v ta sklop, kjer bi še pasala, če gremo še malo na zahod po gorovih. Zajedno sem bom pripričal, da ste slišali. Ja, Ajdna ni svet Laurent, svetno Jakobom, z Gradiščem nad Bašljom, tudi po vse verjetnosti svet po Jurija, sveti Jurij je tle, kaj je v bistvu zdaj Vila Bistrca. In je bilo zgleda marsikaj takrat uničeno, pač z izgradnjo Vile Bistrce, ampak se kaže, da tudi nekaj bilo v preteklosti na tem območju. Pa seveda pa je tudi Vaško, to svet Peter nad tako, Vaško je pod Dobarčo, nad Bistrco pred Tržičo. Tako da zdaj prihajamo, gremo zelo hitro na škala obdobje zgodnje srednje veka, ne smo že prihajamo v Slovanje, ne imamo dokumentirano v Kranju, v Arhovem gradišču, Klemenčevo gradišče, gradišče na Željskih Dobravah, kar bi izpostavil na teh 3 gradiščih je manjši problem, ni arheoloških mest. Če pogledamo Lider, imamo samo jarke in nasip. Je zelo težko potem seveda v kjeru obdobje dati, ker vidite, vse gre pa neka prazgodovine, pa pač bomo prišli do 16. stoletja, vse se zelo ta zgodba ponavlja. Še enkrat podarjam, to je bilo vse raziskava za to, zakaj ni grad na nekem območju. No, seveda, potem imamo teh najdišč več, in v Radovnici, ki naj bi pasalo v to obdobje, Sveti Laurent, Gradišče nad Bašljom, tako se ponavljajo, to pa je zgodba že dokumentirano v 9. in 10. stoletju, kjer pa potem seveda pridemo na obdobje naših gradov. Že nekako z 11. stoletjem, že malo pred tem, mogoče se formirajo seveda tudi gradovi na Gorenskem. Bled grad, po zgodbi poznamo, da po vsej verjetnosti je bilo to neko stičišče oziroma gradišče župana Bleda. Tako da takrat sem nekako začel razmišljati, mogoče pa bilo grad Kameniko točka župana Bekun. Grad Gutenberg je na Tržiču, še tudi zelo dobro... Briksniški. Ja, Gutenberg. Briksni grad. Tako, v bistvu vso to zemlje, tudi tlele, marske, pred voru je bilo seveda iz Bleda direktirano kot neko, jaz bi temu rekel, kot neko kanalizacijsko čast, pač, to je pa te spet, zemlja, smo že prej pomembno, zemlja je zelo pomembna, zato jaz kot arheolog močam ustavljati neke kultivirane območja, ker je to nekaj, kar je naša hrana, ampak to so tudi včasno človedene. Novi grad je na predvoru, zdaj imamo te točke takole direktno na robovih, v bistvu pri komunikaciji, pri zemlji, in na eni točki, ki je imela, pa če bi delali pisan analize, bi videli, da imamo pa preglednost na celotno območje. Pa zakaj mislim, pa tudi seveda Briksen, zakaj je to naredil? Če se vrnemo nazaj na ekonomijo. Davki. Pač kontrola območja z davki, imamo nek pregled nad območjem, lahko seveda to, kako reagiramo na zemlji, na predelku in tako naprej. In to je ta zgodba, hotel sem samo še malo kasneje, ampak zelo se zgodba, se kar zgodovina se pravi, se ponavlja, pa se jaz to že naučil, da jih ponavlja, se ne je pa odlična učiteljica. Zdaj, če pridemo na visoki pozni srednji vek, malo danes ravno v Ajdošnju, kar se delam trenutno, je mi rekel, to je pa temno obdobje, pa ni čisto res, mogoče samo malo ne vemo o njemu, ampak visoki in pozni srednji vek, imamo gradove, ki imajo svoje točke in seveda prihaja to, ker je vedno zemlja bolj izkoriščena, prihaja vedno več ministerialov, ki ima nadzor in prihaja do manjših, tak raznih Hausbergov, kot smo ga v Žlanu videli, varovanih kmetij, hub,
in iz tega seveda se potem razvije to še malo bolj. 13. stoletje pa prije že določene razvoje v arhitekturi, pač zelo je pomembno, da imamo pa mi Lepgrad, pa ravno zato več naukov, in tako naprej, in se seveda razvijajo razni taki dvorci po območju, Tajtura, smo prej rekli v predvoru, so v neposrednji bližini gradu se razvijajo, Neuhaus je v Tržiču, kar se zdaj poznamo, je pač v Begunjah, in tako naprej se razvijajo še določeni manjši dvorci. Vojvodski grad. Posad? Vojvodski grad. Vojvodski grad je pa tlele pri Duplah. Če poznate, v spodnjih Duplah je, zato je tudi Udin Boršt. Je ta gost, ker ne bi bil kot vojvodinski gost, je Udin Boršt neka skrešava, ne bi iz tega vam prišlo. To je čisto tako mehno. Se pravi, jaz sem raziskal, da sem probal najdeti vse, kar je bilo mogoče, da je že nakazval, da je bilo to tudi v obrambni funkciji. Kar pridemo seveda potem na protiturške tabore. To je zdaj kralsko obzidje 15. in 16. stoletja. To sliko pač imam privilegij, ker sem bil pri raziskavi na severnem kralskem obzidju. Ne vem, če ste slišali zgodbo, danes tukaj stoji blok. To je bila ena taka zelo zanimiva najdba. To je še severno-kralsko obzidje, ki še stoji. Tukaj je bil odkrit jark, v katerega so bili narejeni mlinski kamni. V bistvu je bil nakladno jark uporabljen, kjer so potem klesali mlinske kamne. In prav tako na zunanji strani je ostalo še eno obzidje, ker v bistvu kralj na severni strani ima dvojno obzidje z jarkom. In tukaj, ker je bilo vse skopan, če si se postavil tisto luknjo pa pogledal gor, je to bila še zmeraj neka višina dobrih 10 metrov, plus moramo pa vedeti, da je to bilo nekoč še bistveno višina. Taka fascinantna najdba, ki pa škoda, malo je škoda za kran, bom rekel, ker je bilo tako zelo turistično zanimivo. Zdaj so pa bloki, ki so pa še zdaj stanovanja prodali. Pač to ti pa tisk, sem hotel na začetku, pač imamo neki finance, probujemo pa neki zdrav narediti. Bolj je izpostavljeno to, Škrlovski, zdaj tudi obnovljen, pride do izgradnje in do gradnje obzidja, vse verjetnosti zaradi turške agresije v tem času. In zdaj, če se to tle dogaja, pa vemo, že v Karlovac imamo ogromno trdnavo, Mirna peč je bila, ker je med poti do Ljubljane, Ljubljana je bila močna trdnava, zgrada vred in tako naprej. Je zgleda ta turški prodor bil kar močen. Kar je bolj druga zadeva, je pa to, zdaj, če imamo mi, je bila neka organizacija, jo poznamo, imamo prežitek kresovanje. Kresovanje, opozarjanje, oziroma če je bila megla tema, mislim, če je bila megla, so pa stopovi v bistvu udarjali in opozarjali na prihod Turkov. Zdaj pa, če na tem območju pogledamo proti turške nekak tabore, se pa zgodba pa nekak malo sestava. Tržič leta 1492 dobi pravico do mesta, seveda z razlogom, zato da lahko naredi obzidje, kar je še danes v grbu mesta. Radovoljica seveda dobi svoje malo obzidje in tako naprej. Se tudi razvije nek tak trg, ki ima varovanje. Kranj je tako, po predvoru je bil pa po vsej verjetnosti, to je pa tudi Peter Fistor izpostavil, protiturški tabor okoli cerkve svetega Petra, ampak zato, ker je še danes vidna v zvoniku cerkve, je še danes ta streljna lina na ključ, ki pa iz tega obdobja. Vgrajena je bila zgleda, pač stolpe v nakladno uporabno še za varovanje območja. Tako, zdaj kar je, imamo te, koliko smo videli prej, Turki so prišli seveda hitro po poti, oni so bili zelo tako mobilni, bi rekli, da so imeli imeli zelo hitre avtomobile. Kar je problem, mislim, tist, ki sem pa prej že izpostavil 3 te točke, ki smo jih dali kot, mislim, odvedli, dali kot, da sta že zgodno srednjeveški, bi jih jaz nekako postavil v pozni srednji vek, zato ker v podtaboru, protiturški tabor še stoji, in je nekako polovica poti med Radovoljico in seveda Kranjem. Potem imamo Arhovo gradišče pri Duplah, ki je polovica poti med Tržičem in Kranjem.
v Letencah je Klemenčevo gradišče, ki je nekako gledano polovica poti med Kranjem in Tržičem in seveda tukaj je Šmajdovgrad, pa še tukaj je eno, ne bi bilo, ampak to še nič 100% potrjeno, ki pa nekako tudi poj so padalo na polovici poti med Predvorom in Svetmokancijem. Pač po analizah Matjaža Vizjaka, on je bilo to delo seveda za reko in tisto območje je širen tabor, nekako je tako, da protitoruški tabor je stal 1 uro hoda, pa lih to zdaj gledamo. To, da je bilo neka organizacija prostora, je bila definitivno, je potekala tudi takrat. Zdaj, jaz sem tukaj povedal na hitro par stvari, ampak to je to, je bolj to, gospodarsko zaledje, trgovina, pot, naravni viri, ima kar ogromno, tako bom rekel, pri neki naselitvi ljudi, oziroma da ljudje živijo na neki točki. Ne vam znam mojte misliti, da je danes kaj drugače. Ne, čisto drugače. Pač, če gremo iz ekonomskega vidika pa pogledati, pa v bistvu se nismo bistveno spremenili v teh 7000 letih. Pač se pravi, ta spoznanja so že kar bila, najbolj bi izpostavil seveda profesor dr. Peterskega, ki je tudi Bled obdeloval. To sem prepričal, da ste že slišali. In v bistvu to njegova spoznanja so nekako komponirana vse to. Je veliko doprinesel k temu, da je prišlo do tako razumevanja krajine. Zdaj, še na hitro, če dam primer Begunje, kaj to točno pomeni. Nivice imamo gradišče, škoda zdaj bi Lidar to pasal noter, ampak dobro. Nivice imamo prazgodovinsko gradišče, ki je potrjeno z najdbami. Seveda, poznan tika zgodni srednji vek, nekako, ko imamo obdobja neke agresije na območju, imamo seveda tudi, ne bi bilo na Svetom Petru, določene terase kažejo na to, da ne bi tam ljudi živeli. Ta preska, bom jaz rekel, da je malo dvomih, takrat sem bil zelo prepričan, da je zgodno srednjeveška, zdaj sem pa zelo dvomih, ker je tako, pač, je v zgodnem srednjem veku, če pridemo na srednji vek in visoki srednji vek, je Begunje bogato, smo pregotovili zaradi te naše poti, ampak kakor mislim, da tudi tale preska je varovalni stolp med gradom Kamen pa gradom Glanc. To sem pa šele opazil, ko smo raziskovali Pusti grad nad Lipnico in smo takrat odkrili v bistvu še varovalni izpostavljeni stolp gradu, ki je pa zelo podoben tem. Zato. In je stvar v tem, da takrat sem začel razmišljati, da mogoče pa to, da to je spet en problem, nimamo najti. Pa ga sondiram, pa še zmeram ni najti, tako da kaj se zdaj dogaja, je težko vedeti. Ampak je na poti, direkt ob cesti, ob komunikaciji, tle nad Slatom pa že ta grad Glanca. Nekako polovica poti, po drugi strani je pa dober pregled nad celotnim območjem in če pogledamo tukaj grad Jama, ne vem, poznate pri gradu Kamen? Ja. Poznate, no, samo ste se sprehajali, ta v bistvu zazidana luknja, Mitja Brodarjev je kopal zato, ker je upal, da bo paleolitika na Gorenskem, pa pač reveš le naš, pač srednjeveški grad, je tudi bil smolo, kako bi temu rekli, po njegovo. No, ampak, mislej je ta doplina zelo dobro videl pregled in tudi tukaj je v bistvu kontrola območja celotnega. Zdaj pa, če malo še izpostavljanje, pa res praktično 100 metrov od preske, pa še dug. Tako da se je zaporil. Neke pač te so tudi, da ne bi šlo seveda še z Rupnikovo linijo vse do Doboča. Skratka, vidimo ena točka, ampak imamo neke obrambne variante v različnih obdobjih, ampak to samo zato, ker te ljudje, ki še danes tukaj živijo, so že nekoč tukaj živeli. Pomembno je bilo seveda ta polje in seveda nazaj gozdovi, želije in pot. Zdaj, te zgodbe, kot res Beguna, seveda, Bled ima svojo, Kranj ima svojo, Škofja Loka, Kamen, Predvor smo videli. Kar me malo izpostavil je moje, pa sem probal večkrat, če kaj odkriti, Jezersko. Jezersko ga jaz ne moram
Jezersko je eno območje, ki nima evidentiranega arheološkega najdišča. Pa točno vemo, da je grad tukaj, pri predvoru, pa pri železni kaplji je grad. To pomeni, da jaz mislim tako, da komunikacija je definitivno potekala. Pa Jezersko je recimo, da je v preteklosti imel jezero, da je bil še zanimiv, če gremo tako nekaj gledati z vodo, z Ljubljanskim barjem in tako naprej, je zanimiv že po moje, že mlajše kamenje dobe. Ampak zaenkrat pa nekaj ni. Tako zanimivo. Kar je tako, manjka seveda, meni tudi osebno, še ta območje, nekako bi izpostavil seveda, grad je tukaj, Bela Peč, neposredno lahko za mojo, ampak mislim, da zato, da se te stvari seveda se lahko zahvalimo tudi gospodu arheologu Andreju Valiču, da imamo pa seveda potem od Milanu Sagadinu, Petru Pistru in tako naprej, vsem raziskovalcem. Nekako je pa ta zgornja Savska dolina je pa nekako pozabljena. Nažalost, malo je pozabljena, ampak sem prepričan, da gre zgodba ta naša tudi naprej. Zdaj samo nekaj bi še pa izpostavil, tudi na tisk sem prej kazal slike beleženja terena, digitalno, kako prihajamo do tega, tukaj imam vrtičnik, in tukaj je, ker je še vedno znotraj evidentirane dediščine, je potekalo v gradbenih delih, seveda sem jaz upravljal nadzor nad gradbenimi deli in smo prišli seveda tudi na plasti. Takole se je iskal za cel naredil in pa kar naenkrat se pokažejo takole malo fleki, vidite, to so temni fleki, in seveda določene najdbe, neki posodja in tako naprej, ki ga časovno brez problema lahko povežemo na zgornjo naselbino. Bolj je zanimivo to, da to območje je bilo zavarovano zaradi rimskih najdb prej v preteklosti, mi smo pa zdaj najdli samo prazgodovinske, v bistvu iz prehoda iz pozne kulture žarnih grobišč, oziroma iz pozne bronasta dobe na zgodno železno dobo, ki se lepo ujamajo z vrtičnikom. Kaj pa zdaj to pomeni? Če pa vemo, da je to pa, če recimo iz Dolenjske pozavimo, da ne, takrat je bilo obzidano mesto in ljudje so živeli samo tle gor. Zdaj, nažalost, je tako, da to je pač po gradbeni dokumentaciji je bilo seveda, nažalost, gradbinci bi se strinjali s tem. Je bilo tako, da je bil pač narejen samo en izkop za cel, ker po drugi strani več ni potreba. Ravno tisto cel, da jo ni zdaj potreba, da ni za to vse skopnemo, ampak ja, najdel smo, kar kaže, dve ognišči, temu se reče svitek, ne vem, poznate si, kako to deluje, vi gotovo poznate, ja. Pač, to je tak kolobarček, ki so ga postavili na ogenj, zato da v temperaturnem šoku kuhanja ni poškodovalo v bistvu ogenj, ni poškodoval posode, ampak je poškodoval v bistvu svitek, ker ga je bilo bistveno lažje narediti kot celo posodo. In to je samo ta prenos energije. Seveda, našli smo pa tudi takole več ostankov posod. In kaj zdaj to pomeni? To imamo pa zdaj nekaj, kar je pa v dolini, ravnini in je to čist nekaj malo drugače zgodba se dogaja. Zdaj, da bi imeli naselbino, ne moramo v bistvu ne potrditi uvršiti tudi ne, ker če je na to dve zunanji ognišči, ne moramo reči, da so bile znotraj nekaj hiše, ker na srbinskih ostankov takšnih in drugačnih ni bilo, razen kuhnjo smo najdli, po domač povedali, domačo kuhnjo. Kar pa jaz pa nekako to videl tako, da je ta vsa zgodba, ljudje so delali na polju, in da so šli v klanc gor na kosilo, pa v klanc dol na kugo, nazaj na delo, so mi seveda pri svojih poljih oziroma pri svojih vsakodnevnih upravilih še bližno kuhnjo, da so si pač prilagodili so si tako, da jim je bilo enostavno, tako, čist enostavno povedano. Zdaj se pravimo, tisti bomo tole podobno zgodbo bomo še za Begunje rekli, ker se je nekaj podobnega zgodilo. Skozi je nekaj novega, pač le živimo in gremo naprej. Tako, če pa kjer vam pa za vse ne bo še povedati. Zdaj, to je današnjo, zdaj ne vem, kako ste časovno. No, pa naslednjič pa lahko, če pa gremo pa na prazgodovino. Vprašanje, karkoli. Kar? Res to še si tako zanima. Koliko je, a so ta gradišča stara domača mina, a
je to zdaj arheološko? To je čist, mislim, tako, to je arheološko zdaj poimenovanje. Ja, to, mislim, je tudi tako, da na Drago je tudi gradišče kraj. Sad tam, ker se gor postavite, vidite, da je meni mogo tam živeti. Ker je, čistko, pač to so neka območja, ki pa lahko so tudi samo za gradišče, ker ne bi bilo lahko samo za grajene živali. Ampak to je treba, pa se pravi, z večjih segmentov pa je to preverjeno. Ni na Kabringu tudi vidiš. Ljudinske imena so pa večkrat, Tako je. Pač grad, tako, to je samo, jaz osebno že na te stvari tako, no, nekaj, kar je malo mistično in potem iz gradu prišlo na gradišče, tako nekako se pa formuliralo to nekako po moje že slovasno. Se pravi naslov tega bi bil definitivno Drkneterski, ker bi to točen, ker bi 60 tehnologije potegnil podatke. Koliko je bilo ta gradišča približno? Zdaj tam je na Vrtičniku, tako 1, 2, 3, 4, kar nekaj teras, tako da je tudi kar nekaj hiš mogel tam biti. Ta, recimo, če tega ne pogledamo, na Svetem Lorencu, če ste že bili pod Storžičem. Če ste že bili na Svetem Lorencu. Ja, na Storžičem zdaj, ampak, dajte, to je tako gradišče, je na Svetem Lorencu. In to, mislim, da ima primeroma, bi mogel zdaj točen primer, ampak ima vsaj 800 metrov. To je kar velika zadeva, če greste že tukaj vrh, praktično cel vrh je zagrejen. To je zdaj tako. Zunanja linija je predvideva se, da je prazgodovinska linija naselja. To je pa še notranja linija, ki pa pozno vtično obzid, ki pa še na terenu vidno in je Valič spondiral. Je tudi bil še zid postavljen, pa so pa takole pa še terase, pa tukaj spodaj so terase. Keramike je pa tle kar ogromno, pač po kartinah, tako da izgleda, da tole je večfazno naselje, ki je bilo res tako. In to je kar velika zadeva. To bi, po moje, jaz bi mirne duše dal na velikost, če poznate, ki je boljš predstavljen Cvingar v Dolenjskih Toplicah. Če ste kdaj po Dolenjskih Toplicah in na Vrhu Kriba, je pa tudi lepo vidno tako v bistvu kamnito obzidje, palisadno obzidje, z nasipi in ima tudi približno 800 metrov in tudi ima pač cela naselbina, mali polis, ki je noter živel, ampak predvor je pa en stran kar tak, zanimiv. Tlele je Vašar, ni daleč od Vrtičnika, pa imamo kar dve taki naselbini iz tega območja, s tem, da je še gradišče nad Vašami, v neposrednim zbližini. Bolj je bogat gradišče nad Vašami. V mlajšem obdobju najdemo težjega in najdemo, ampak je pa tudi vidno. To je pozno antično, pa pač bolj bogato zgodno srednjeveško, tudi utrjeno z obzidjem, utrjeno gradišče, oziroma tukaj bil z zadnjim vetrolomom, ki se je vršil na predvoru, se je odkril stolp, zato pravi, da se vedno nekaj novo odkrije, ker je smreka podrla in je obrnila kar konkreten del zemlje in se je lepo pokazal kvadratni stolp in so tudi znotraj so terase, s tem, da tle so pa še bogate najbolj. Je tako zelo zanimivo narišeno. Vse nekaj malega ga bomo mi tudi malo menjali, pa je še naslednjič. Mislim, tako. Še je zelo gosto, prositev. Tako, to sem tudi jaz sam hotel, Dolenjska govorijo, sploh ta Jantarjev, kako, ja, pa muzej se je lepo predstavljal, kako je to naredil. Ampak Dolenjska, pa če pogledamo, ali pa Most na Soči, ki je tudi bogata naselbina bila, Dolenjska dejansko na nekem stečišču tega umesenega med Koroško, Primorjem, Dolenjsko, bi tudi mogli tlele komunikacije. In tudi tukaj je mogel biti zelo, tako, veliko ljudi, tako, se je kar nekaj moglo dogajati. Že nekaj je, organizacija tega, tako je nekaj na vrhu hriba narediš, more biti, ima neko, bom rekel tako, kar je namensko. Barni ali zakaj je to tako visoko? Večinoma ne je bilo za to. Tako, to so, ampak je tudi zanimivo, to je podobno s Tobakajem, tam 900 do 1000 metrov se vse dogaja. In tako,
da je to tista višina, ki bi eno uro hoje, do zemlje in nazaj. Ne? S tem, da se pravi, v prazgodovini so si pa že znali, približno pred 2800 leti od danes, so si pa že tako naredili dobro, bomo imeli pa tle kuhno, pa si mu še tle kuhali, ko bomo delali tukaj. Tako da, take podatki zdaj drugačni. Še kako vprašanje? Zdaj sem res je skozi govoril, sem veliko časa vprašal. Brez pila. Prosim? Brez pila. Ja, ni potrebe. Je prav, pa jaz bi se vam poj zahvalil za danes. Se vidimo naslednja teden, bomo bolj govorili o prazgodovini. Pa se pravi, takole, če vas kaj zanima, no, samo naslednja teden bomo še enkrat, da bomo imeli pa to. Se kar kaj pravite, pa bomo probali. Zdaj, če vedno bomo povedali, če nam vedno bomo pa probali sami smeti. Pa to je. Hvala vam za vaše